Lepo pozdravljeni tudi v imenu ekipe na Pravni fakulteti v Mariboru. Moja naloga oziroma ideja in povabilo je bila, da vam seveda v okviru Justice programa oziroma programa Pravosodje, ki je naravnan izključno načeloma za nas pravnike, predstavim naše delo, izzive, ki smo si jih zadali in imeli pri prijavah kot koordinator, že kar nekaj pravnih projektov in seveda tudi kakšne so aktivnosti in delo na trenutno aktualnem projektu, torej digitalne komunikacije in varstvo oziroma zagotavljanje varstva pravic strank v okviru čezmejnih evropskih civilnih postopkov. Torej gre za aktualen projekt, ki ga seveda še izvajamo, tako da si prizadevamo in upamo, da vam bomo lahko podali kar nekaj koristnih napotkov. Kot že rečeno, gre za program JUST, torej program Pravosodje, ki je referenčni program za financiranje raziskovalnih projektov, ki sodijo na področje civilnega in kazenskega prava, torej prioritete Evropske komisije za harmonizacijo in poenotenje praks tako na področju civilnega kot tudi kazenskega prava. In dejansko se Evropska komisija nekako vse bolj si prizadeva, da se v vse te pravne raziskovalne projekte vključuje tudi interdisciplinarni pristop, torej digitalizacija in vse bolj mislim, da se zaznava tudi možnosti in izkazovanje zelenega prehoda. Zdaj namen tega programa je financiranje projektov, s katerimi se izkazuje krepitev pravosodnih sistemov, potem dejansko izboljšanje dostopa do sodišča, medsebojnega, čezmejnega sodelovanja in predvsem, kar je dejansko za dobro in učinkovito delovanje institucij in implementaciji raznih instrumentov EU, torej ki jih izdaja evropski zakonodajalec, je tudi krepitev medsebojnega zaupanja med organi držav članic, torej konkretno sodišči različnih držav članic. Po drugi strani pa seveda je potrebno zelo močno izkazovati tudi, da se zagotavlja varnejši dostop državljanov in da se seveda ne pozabi na te temeljne človekove pravice in temeljna postopkovna pravila, če seveda govorimo o sodobnih težnjah digitalizacije. Torej, v končni fazi gre seveda za projekte, ki so sicer različno naravnani glede aktivnosti, kar bom seveda še v nadaljevanju predstavila, ampak gre za razvoj pravne znanosti in seveda izkazovanje, kot sta že obe predhodnici poudarili, te transnacionalne ali čezmejne razsežnosti oziroma kot Evropska komisija v teh razpisnih dokumentacijah poudarja European Added Value. Tukaj je še kako pomembno, da se v prijavi izkaže, kakšen bo pa seveda rezultat raziskav projektov za možnost implementacije tudi v druge države članice. Zato, kot bom predstavila v nadaljevanju, je seveda bilo ključno za nas, da imamo konzorcij sestavljen iz različnih institucij v drugih državah članicah. Zdaj, kaj so prioritete tega programa, preden se lotimo še konkretnega projekta? Zdaj, program Pravosodje oziroma JUST dejansko pokriva 3 različne vrste projektov, raziskovalnih projektov, za nas sicer tretji kot izobraževalna institucija ni tako relevanten, torej učinkovit zagotavljanje s projekti učinkovit dostop do pravnega varstva v Evropi je načeloma namenjen zgolj
pravosodnim organom za krepitev enega določenega dela v naravi njihovega dela. Vsekakor pa je potrebno pobližje pogledati preostale dve vrsti projektov, torej eni so projekti, ki sodijo na področje pravosodnega sodelovanja v civilnih in kazenskih zadevah oziroma cooperation projekti, sodelovalni projekti. Ti projekti so dejansko namenjeni temeljnim raziskavam z možnostjo implementacije in prenosa pa tudi aplikacije rezultatov v druge države članice, torej ta evropska dimenzija je zelo ključna. Še bolj pri teh prvih projektih je dejansko namen izboljšanje poznavanja oziroma implementacije instrumentov ali pa raznih, če hočete, predpisov, ki jih izdaja zakonodajalec EU, potem poenotenje dobrih praks in seveda še najpomembnejše, da se vzpostavi z temi rednimi medsebojnimi sodelovanji med državami članicami tudi zaupanje. Torej, če se v okviru čezmejnega postopka opravljajo določena procesna dejanja v eni državi članici strani enega sodišča, da seveda drugo sodišče, ki bi na primer potem odločalo na podlagi določenega postopkovnega dejanja, ki je opravljeno v eni državi članici, zaupalo v to, da je seveda prvotna organ države članice to izvedel tudi zakonito in pravilno, torej ta zaupanje je še kako pomembno, ki se seveda krepi z medsebojno interakcijo in sodelovanjem v teh projektih in to je seveda tudi zelo pomemben cilj Evropske komisije, ko seveda razpiše projektne ideje oziroma prioritete tega programa. Drug zelo zanimiv sklop, ki tudi sodi v prioriteto programa in katerega je Pravna fakulteta tudi že izvedla v preteklosti, pa so lušni projekti training, torej usposabljanje delavcev v pravosodju. Evropska komisija v vsaki perspektivi tudi objavlja skrb, da še vedno se v pravosodju lahko zgodi, da pravosodni delavci niso seznanjeni z dejansko vsemi instrumenti EU, ki jih je potrebno seveda uporabljati. Zato so ti trening projekti namenjeni seveda, da se dvigne znanje, boljša uporabnost in kompetence delavcev v pravosodju, še posebej sodnikov, odvetnikov, državnih oziroma pravosodnih, državnih odvetnikov, državnih tožilcev. Je pa res, da so ti trening projekti seveda naravnani tudi v to čezmejno komponento, kar pomeni, da je aktivnost pri izvajanju teh projektov kar kompleksna za koordinatorico, kot smo na primer mi bili v preteklosti, saj se pričakuje, da se izvajajo seminarji ne samo v nacionalni državi, ampak tudi čezmejno in da prihaja tudi do medsebojne izmenjave dobrih praks, izkušenj ali pa problematike. Tako da, koliko je na začetku trening, da pač nek prisluh oziroma mnenje, da je zgolj naravnan usposabljanju, pa terja kar aktivno koordinacijo, kar zadeva izvajanje teh seminarjev, webinarjev in konferenc. Zdaj, mogoče čisto na kratko še, kako se te dve vrsti projektov razlikujeta glede aktivnosti, torej pri Cooperation, kot je tudi naš aktualen projekt, se seveda financirajo aktivnosti, s katerimi se lahko izkaže, da bo seveda projekt na koncu prinesel izboljšanje implementacije ali pa neke slabosti določenega izbranega instrumenta EU.
Seveda se v tej smeri financirajo primerjalno-pravne raziskave, kot bom tudi kasneje predstavila našo metodologijo. Tudi se lahko financira neka izgradnja skupnih orodij ali pa čist IT-evsko naravnano izboljšanje ali pa pač neka testno orodje, ki bi seveda v tej smeri omogočal boljšo uporabnost zakonodaje, evropske zakonodaje. Awareness raising srečanja, torej s tem, da se tudi v teh vrstah projektov omogoča financiranje raznih expert meetingov, torej strokovnih srečanj, kjer se seveda ves čas spremlja razvoj in dosežek projekta, kar je zelo pomembno, torej da se sama koordinacija in tudi vsi partnerji zavedajo svojih odgovornosti in seveda, da bo potrebno na koncu izkazati, da so bile vse te aktivnosti izvedene, in pa kar je tudi zelo pomembno in poudarjeno, da se ustvarja mreža med temi partnerskimi institucijami, ki bo kasneje lahko v okviru follow-up projektov, kar je tudi ideja tega Justice programa, omogočala nadaljnja financiranja. Kot že rečeno, ti training projekti so pa naravnani zgolj v usposabljanju, torej tukaj pa seveda seminarji, razne delavnice, razvoj učnih gradiv in skratka simulacija primerov. V našem train projektu smo na primer izdali tudi eno tako lušen priročnik praktičnih primerov, na katerem je delal ves konzorcij, tako da smo lahko dali končnim uporabnikom dejansko primerjalno pravne izkušnje iz določenega področja in seveda hkrati tudi rešitve, kar smo objavili tudi brezplačno na naši spletni strani, tako da je seveda končni rezultat tudi zelo dobra popotnica, ko pogledaš za nazaj, kaj vse je bilo potrebno narediti, pa v končni fazi lahko daš potem deležnikom oziroma uporabnikom kvaliteten rezultat. Mogoče še to, kdo so uporabniki sredstev tega programa, torej akademske raziskovalne organizacije, torej institucije, ki so namenjene tudi izobraževanju ali pa usposabljanju v pravosodju, na primer na našem področju Slovenije je to Center za izobraževanje v pravosodju pri Ministrstvu za pravosodje ali pa akademija pri Odvetniški zbornici, na primer, kjer je zelo pomembno, da imate, kot smo že slišali, tudi pisma podpore, ki jih seveda vključite v svojo prijavo in s tem izkažete tudi to oceno potreb, ki je tako ključna pri sami prijavi, torej da bodo končni uporabniki dejansko imeli koristi od samih aktivnosti in rezultatov v projektu. Zdaj, naša vloga Pravne fakultete v Mariboru je bila do zdaj kot koordinatorica že v 7 Justice projektih. Torej 7 pomeni številka, ki vključuje tako projekte sodelovanja kot trening projekte, in pa tisto, kar je mogoče malo manj, ampak zelo luštno in smiselno, je sodelovanje tudi kot partner. Torej koordinacija je vedno zahtevna za tim prijaviteljice in potem seveda izvajalke. Je pa res, da če se z partnerji, torej s konzorcijem, že od začetka v sami prijavi oziroma delu na prijavi določijo vloge in odgovornost, je potem sama izvedba lažja. Torej koordinator ima zgolj vlogo koordiniranja, zato je po naših izkušnjah zelo pomembno, da partnerjem že na začetku predstavimo, da so odgovorni za svoj del. Torej vsak partner seveda odgovarja za to, da na koncu, glede na vlogo, ki je bila predstavljena v projektni prijavi, tudi
poda svoj rezultat. Tako da sodelovali pa smo tudi v 3 Justice projektih, v katere smo bili povabljeni strani tujih partnerjev. Mogoče samo toliko za vse tiste, ki vas bo zanimalo kaj več, imate tukaj tudi našo projektno spletno stran. Platforma se imenuje Sodno varstvo pravic v civilnih postopkih in dejansko objavljamo tukaj aktualne projekte, zaključene projekte, torej tudi vse rezultate, publikacije, galerijo slik in pa tudi, kaj se trenutno v aktualnem projektu dogaja. Na primer sedaj, v naslednjem tednu bomo imeli tudi brezplačen seminar za odvetnike in sodnike ravno v tem DigiJust projektu. Sicer pa so Just projekti postali zelo konkurenčni od začetkov, ko smo bili nekako v Sloveniji prvi kot koordinatorji, pa do danes, ko je konkurenca že kar zrasla. Na razpis, torej je uspeh na razpisu, je uspešnih 6 do 10 projektov. Prag pri ocenjevanju je sicer res 70 točk od 100, vendar sama dosega praga ni dovolj. Na primer, potrebno je zbrati najmanj, kot je tukaj napisano, od 87 do 90, da se Evropska komisija odloči za podpis pogodbe in financiranje. Tukaj na primer je naš Evaluation Summary Report, torej evalvacijsko poročilo, kjer smo na primer za DigiGuard dobili 83 točk. Mogoče samo še to, da v tej zadnji finančni perspektivi Evropska komisija tudi prešla na pavšalne, torej lump sum način financiranja, kar tudi omogoča lažje menedžiranje projekta. Zdaj na hitro še nekaj o našem projektu, torej kot že vidite, se počasi zaključuje, pred nami še ena mednarodna konferenca, torej bomo potovali na Poljsko v oktobru. Sicer pa sam DigiGuard, cilji tega projekta so dejansko ustrezali prioritetam razpisa, torej odločili smo se, da bomo se lotili problematike na področju čezmejnega dokazovanja, čezmejnega vročanja, še posebej zato, ker sta to 2 uredbi, ki sta bile prenovljeni in je bila težnja evropskega zakonodajalca, da se tudi na področju dokazovanja in vročanja začnejo uporabljati digitalni komunikacijski sodobni kanali. In dejansko smo na podlagi naših prejšnjih izkušenj v naših prejšnjih projektih lahko izkazali seveda ta needs assessment, da smo ustrezni in da bomo lahko z dobro partnersko mrežo tudi dosegli prioritete, ki smo si jih zadali. Mogoče toliko v našem projektu, poleg izobraževalnih institucij, imamo seveda tudi oziroma raziskovalnih teženj tudi ta IT-evski tehnološki del, kjer sodeluje eno IT-evsko podjetje, ki nam seveda pomaga v razumevanju tega stičišča med pravom in informatiko in kaj zdaj pomenijo ti sodobni komunikacijski kanali. Kar je bil inovativen dosežek, ker torej vedno je potrebno inovativnost tudi izkazati, je, da smo dejansko v možnosti uporabe sodobnih komunikacij, kot je na primer videokonferenca, obljubili in predvideli tudi priročnik glede psiholoških vidikov, s katerimi se dejansko sodniki soočajo, ko za razliko od tradicionalnega načina zasliševanja strank, prič, izvedencev, se soočijo z oddaljenostjo, z izvedbo videokonferenčnega načina zaslišanja in se sprašujemo, ali je potrebno tukaj ta tradicionalna načela
povzdigniti ali modernizirati v luči sodobne digitalizacije. Zdaj, zakaj se prijaviti kot koordinator, kaj je bila naša motivacija? Dejansko pretekle strokovne izkušnje na različnih raziskovalnih aktivnostih in pa seveda nenehno izobraževanje na področju evropskega civilnega procesnega prava so bile podlage, da smo se odločili, da bomo pristopili k tej prijavi, še posebej zato, ker je seveda v okviru razpisa bila prioriteta ravno evropsko civilno procesno pravo na področju dokazovanja in vročanja. In pa seveda vedno si prizadevamo, da imamo priložnost z našimi raziskovanji tudi pripomoči ali pa vplivati na nadaljnje politike, zakonodajne politike, tako na nacionalni kot na evropski ravni. In v končni fazi, glede na to, da smo izobraževalna institucija, seveda prenos teh primerjalno-pravnih znanj tudi v pedagoško mrežo in seveda pridobitev teh tesnih stikov z raziskovalci, strokovnjaki iz različnih držav članic. Da, na primer, smo zelo dobro na poti, kaže tudi tale fotografija iz naše mednarodne konference v tem projektu, kjer smo dejansko uspeli pridobiti tudi predstavnico DigiJust oddelka pri Evropske komisije, ki je z zanimanjem poslušala naše konferenčne prispevke. Zdaj, konzorcij partnerjev v projektu, kot že rečeno, je zelo pomemben, še posebej, ker gre za projekte, ki morajo imeti čezmejno oziroma evropsko dodano vrednost. V samem projektu imamo 8 akademskih oziroma raziskovalnih institucij iz 7 držav, pri čemer bomo z našimi raziskovalnimi aktivnostmi dosegli več kot 15 primerjalno-pravnih evropskih sistemov, tako da smo tudi z metodologijo lahko izkazali to čezmejno komponento. Zdaj, s tem, ko imamo konzorcij, ki je iz različnih držav članic, se seveda zelo lahko prikaže to čezmejno sodelovanje, ker smo dejansko spoznali različno problematiko, primere dobrih praks iz drugih držav članic, se s tem krepi medsebojno zaupanje v državah članicah in pa na koncu seveda je ideja, da se opredeli tudi, kje pa je tisto skupno jedro, ki je nekako podlaga ali pa enotna v uporabi posameznih pravnih institutih v različnih državah članicah. Naša metodologija je tudi, kot bom kasneje na hitro povedala, da se predvidijo različna kick-off meeting srečanja. To pomeni, da se jedro skupine iz vsake partnerske institucije sreča enkrat v določenem obdobju in tukaj prediskutiramo, kje smo, kaj se je naredilo, kaj je potrebno še narediti, in ta srečanja so dejansko zelo pomembna, še posebej, če je ideja, da se kasneje gre tudi v ponovno nadgradnjo prijave. Za izkušnje z iskanjem partnerjev in vzpostavitvijo konzorcija so pozitivne, so pa tudi bili izzivi. Zdaj, ko imate močne akademske institucije, seveda pri prijavi ima vsak partner idejo, kakšna bo njegova vloga in kako se naj njegov del izkaže. Mi imamo dejansko dobre izkušnje v tem, da kot koordinator, če se tako odločimo, tudi pripravimo osnutek prijave, torej vsebinski osnutek prijave, in se potem seveda usklajuje med partnerji, kaj bi še kateri želel in kakšno vlogo naj ima. Zdaj, glede na naše izkušnje, imamo že kar tradicionalno partnersko mrežo. Je pa res, da seveda z metodološkim pristopom sodelujemo potem z
različnimi strokovnimi poročevalci iz posamezne države članice. Kot že rečeno, izziv pa je seveda, če imate obsežen konzorcij, je koordinacija kar zahtevna, tudi obstajajo tveganja, na katera moraš vedno pomisliti, da seveda bo potreben kakšen zamik, da ne bodo vsi v roku oddali, kar se pričakuje. Tako da ta nenehna sodelovalnost v okviru tako kompleksnega konzorcija je kar pomembna. Zato so seveda takšna druženja, kot jih imamo tukaj na sliki, torej pomen socialnega mreženja, pa potem pri samem izvajanju projekta zelo pomembna. Ne samo, da ko gremo na določene primerjalno-pravne ekskurzije, pridobimo vpogled v različne sisteme držav članic, ureditev sistemov držav članic, ampak se tudi povežemo. In drugi način je pa seveda ta projektna srečanja, kjer pa seveda jedro skupine ves čas spremlja razvoj in stanje projektne prijave. Zdaj, kot je bilo tudi v preteklosti, moji dve predhodnici, poudarjeno, kakšne so izkušnje s pisanjem prijavne vloge. Zdaj ta projektna prijava v Justu je, tako kot v vseh teh evropskih projektih, kar obsežna. In zagotovo je pomembno, da že na začetku znamo nasloviti oceno potreb, torej needs analysis, ker je treba v prijavi podkrepiti to oceno potreb z nekimi empiričnimi statističnimi podatki oziroma se zelo specifično sklicevati na neke študije, torej strategije ali pa smernice, kjer se lahko zelo lepo upraviči, zakaj je določena projektna ideja pomembna. In seveda, da ta ocena potreb sovpada tudi z prioritetami programa. Zagotavljanje jasne, dosledne in dobro usklajene prijave med različnimi partnerji, kot že rečeno, zelo pomembna, in pa natančna razdelitev vlog pri pisanju, kot že povedano. Mogoče samo to, ker sem že prekoračila moj čas, metodologija. Zdaj v okviru Just programa je potrebno zelo dobro opredeliti metodologijo, s katero boste glede na vrsto projekta pač dosegli s temi aktivnostmi rezultate. Mi smo se odločili za različne stopnje od tega, da izdelamo vprašalnike, te vprašalnike potem v vsako izbrano državo članico pač omogočimo, da strokovnjaki spišejo nacionalna poročila in potem jedro strokovnjakov v konzorciju vsak poda en zaključek. Tako da je seveda pri oceni oziroma prepričanju evalvatorjev potrebno imeti pred očmi ta logičen način teka metodologije in seveda, da se bo končno dosegel rezultat, torej prioriteta projekta. Ključne strategije, kot že rečeno, kako, torej ocena potreb, prioritete. Zelo pomembno je, da se določi podroben časovni načrt za vsako aktivnost projekta, evropska dodana vrednost, torej transnacionalna razsežnost in možnost prenašanja rezultatov v druge države članice. Zelo ključna, pa kaj še Evropska komisija v teh prijavah zelo želi slišati, je, kako boste se soočali z tveganji, ki jih na primer skozi projekt ni malo, torej potrebno je tudi seveda podati načrt obvladovanja tveganj. Najboljše prakse, torej razviti močno strategijo razširjanja teh rezultatov med deležniki, ker s tem se seveda zagotovi čezmejni učinek, in pa redno spremljanje in ocenjevanje teh aktivnosti, ki se seveda pričakuje tudi od samega koordinatorja projekta.
Tako da ključni elementi kakovostne projektne prijave so bili že poudarjeni, mogoče tukaj iz našega povzetka prijave, lahko vidite, kakšne smo prijavili aktivnosti, potem expected results, tukaj vam nisem prevajala, torej povečanje znanje, torej tudi razumevanje, kaj pomeni čezmejno sodelovanje, kaj so to komunikacijski kanali, in kaj so seveda zelo podrobno je potrebno tudi določiti število in kakšne vrste pač rezultatov bodo na koncu sproducirani v projektu, tako da tukaj na primer smo dosegli 15 držav članic. Smo pa izvajali tudi, kot že rečeno, seminarje v jeziku vsake države, sodelujoče države članice, s čimer se tudi dviguje awareness raising, torej da se udeleženci tudi soočajo z določenimi področnimi problematikami v drugih državah članicah, tako da to bi bilo z moje strani vse. Hvala za pozornost in seveda z veseljem odgovorim na kakšna vprašanja. Hvala. Najlepša hvala tudi vam, gospa Tjaša Ivans, za predstavitev. Mogoče samo na kratko bi vas vprašala, katere ukrepe pri vas izvajate za zagotovitev dolgoročnega vpliva in trajnosti rezultatov projekta, torej po zaključku financiranja strani Evropske unije. Ja, hvala lepa. Zdaj, to je že ena komponenta, ki jo je treba predstaviti v sami prijavi, torej ta dolgoročen vpliv tudi po koncu financiranja. Zato je še kako pomembno, če ima prijavitelj že pri sami prijavi pisma podpore v vsaki državi članici, torej se nekako vzpostavi uravnoteženo sodelovanje podpornih institucij v vsaki partnerski državi, ki potem omogoča, da se ti rezultati razširjajo tudi med drugimi deležniki. In pa seveda močna spletna stran, ki omogoča aktualno objavljanje gradiv in seveda brezplačen dostop do teh gradiv.